pozdrav vsem skupaj, lepo pozdravljeni na predstavitvi programa Slovenske demokratske stranke za prihodnost. Slovenci v tisočletju svojega obstoja živimo v samostojni državi, povezani v Evropsko unijo in zavarovani s Severnoatlantskim zavezništvom. Za nami je 17 let uspešnega samostojnega življenja in razvoja, pred nami pa so številne nove priložnosti. Danes vemo, da zmoremo. Slovenija je dobro odgovorila na lastni razvojni izziv. Slovenija hkrati dokazala sebi, Evropi in svetu, da je sposobna voditi tudi družino 27 evropskih držav. Imamo novo samozavest in nov pogum. Vemo, da lahko ustvarimo takšno stanje, da bodo narodovi potenciali izkoriščeni v celoti in stanje, v katerem bo lahko vsak posameznik v Sloveniji prispeval po svoji moči in hotenju. Vemo, da lahko še v času naše generacije dosežemo naš ključni cilj, to pa je blaginja za vse. Pred Slovenijo so po vstopu v Evropsko unijo, prevzemu skupne evropske valute in odpravi notranjih evropskih meja izzivi, ki jih spreminjamo v izkoriščene priložnosti. Pri skupnem iskanju potrebnih rešitev se zavedamo, da se prihodnost še ni zgodila, da smo vsi odgovorni zanjo in da smo tudi vsi poklicani, da jo oblikujemo. Zavedamo se, da slovenske probleme nacionalnega pomena rešujemo v širšem okolju, kjer so stvarne razdalje vsak dan krajše, vzroki in posledice pa vse bolj prepleteni. Na iskanje naših odgovorov vplivajo svetovne dileme, povezane s vprašanjem miru in varnosti, revščine v svetu in podnebnimi spremembami. Slovenci smo kot svobodni posamezniki in prebivalci sveta ter kot narod, ki ima svojo državo in enakopravno mesto v Evropski uniji, so odgovorni tudi za reševanje globalnih problemov. Prihodnja leta neizogibno prinašajo novo industrijsko revolucijo. Poraba energije in hrane v svetu strmo narašča, s to porabo pa tudi cene. Prevladujoči neobnovljivi viri energije usihajo. Proizvodnja in promet bosta v prihodnosti vse manj odvisna od omejenih virov, predvsem od ogljikovih goriv. Veliko večjo pozornost bomo v prihodnosti namenjali učinkoviti rabi energije. Veliko več bomo vlagali v raziskave in razvoj obnovljivih virov, v nove tehnologije. In te nove tehnologije so nujnost za dolgoročno preživetje planeta. V srednjeročnem obdobju bo eden glavnih energetskih virov ponovno atomska energija. Premika stran od ogljikovih goriv ne narekujejo samo ekonomski razlogi. Še pomembnejše in bolj nujne so rešitve, ki jih terjajo podnebne spremembe. Te so danes največja stvarna grožnja obstoju človeštva. Časa za odlašanje ni, ukrepati moramo vsi in povsod. Za pozitivne premike in trajen napredek v družbi ter še posebej za doseganje soglasja o enotnem ravnanju ob takšnih in največjih izzivih je zelo pomembna naša pripravljenost, da presežemo stare delitve. V Slovenski demokratski stranki bomo še naprej v ospredje postavljali vse tisto, kar nas združuje in kar nas povezuje in proslavljali tiste zgodovinske dogodke, ki so nas Slovence združili. Vedno, ko si zastavimo neka vprašanja in ko dobimo odgovore na ta načelna vprašanja, so tudi odgovori na konkretne dileme lažji, še posebej, če se zavedamo in upoštevamo že povedano, da smo vsi poklicani k oblikovanju teh odgovorov in s tem tudi k oblikovanju naše skupne prihodnosti. Slovenci, tako kot številne druge manjše, kljub temu razvojno uspešne države, nimamo niti nafte, niti velikih rudnih bogastev, imamo pa zelo soliden človeški kapital in zelo lepo naravo oziroma okolje. In tega moramo čuvati in ohraniti tudi za naše potomce. V nas same, v ljudi, v Slovenke in Slovence, v državljanke in državljane te države pa je potrebno v prihodnje še in še bolj vlagati. In to je najbolj učinkovita pot za ustvarjanje blaginje za vse. To sta tudi dve temeljni točki programa SDS za obdobje 2008-2012 in naprej, programa za prihodnost,
ki ga danes tukaj predstavljamo. Ti dve točki sta vlaganje v ljudi in ohranitev zdravega življenjskega okolja. Zato, da lahko trajno zagotavljamo sredstva za ti dve strateški naložbi, ohranjamo v središču našega programa pospeševanje dolgoročne gospodarske rasti in pravično delitev ustvarjenega. Dolgoročna gospodarska rast je osnovni temelj blaginje, pravična delitev ustvarjenega pa je osnovni temelj povezane solidarne družbe. Državne in lokalne institucije ter socialni partnerji morajo spodbujati dolgoročno gospodarsko rast in tudi pravično delitev ustvarjenega. Dolgoročno gospodarsko rast in pravično delitev ustvarjenega bomo dosegali z izvajanjem programa, ki ga predstavljamo, predvsem pa tako, da bomo stalno izboljševali kakovost izobraževanja, vsem odraslim pa ponudili tako imenovano drugo možnost za brezplačno pridobitev višje stopnje izobrazbe v doglednem času. Potem z varčevanjem in večjo produktivnostjo še naprej zmanjševali delež javne porabe v bruto domačem proizvodu. Zagotavljali bomo stabilen in kakovosten sistem javnega zdravstvenega in pokojninskega varstva s konkurenčno ponudbo dodatnih zavarovanj. Še naprej bomo zmanjševali davčne obremenitve gospodarstva in prebivalstva. Še naprej bomo povečevali učinkovitost in kakovost storitev javne uprave. Oblikovali bomo ugodno okolje za tuje naložbe. Povezovali bomo znanstveno-raziskovalne in podjetniške potencijale ter okrepili financiranje temeljnih in uporabnih raziskav v sektorjih z največjimi razvojnimi izzivi. Preprečevali bomo nastajanje monopolov, varovali svobodno podjetniško pobudo, konkurenco in potrošnike. Izpostavljali bomo dosledno spoštovanje pravnega reda ter preprečevali in odločno zatirali gospodarski kriminal in korupcijo. Celoten program bo na voljo na naši spletni strani danes od 16. ure naprej. Nismo tega razmnoževali na papirju, več kot je bilo potrebno, zato ker želimo tudi na ta način varovati okolje. Na spletni strani bo kompleten program, ne samo povzetki. Ta kompleten program bo verjetno v naslednjih dneh doživel še nekaj redakcijskih popravkov glede na zelo živahno razpravo, ki smo imeli včeraj na izvršilnem odboru. Vendar pa bistvenih vsebinskih sprememb ne bo, tako da tekst, ki bo danes objavljen, je v bistvu program Slovenske demokratske stranke za prihodnost. Ta program je nastajal zadnji 2 leti v okviru našega strokovnega sveta. Predstavili so ga predsedniki odborov, ki so vodili to pripravo, usklajevali nastanek tega programa in ki ga nameravajo v prihodnjem mandatu tudi uresničevati. Pred vami je večji del uspešne ekipe, ki je skupaj z našimi koalicijskimi partnerji že v tem mandatu pripomogel k dvigu Slovenije na višjo razvojno raven. Pred vami je tudi večji del uspešne ekipe, ki je skupaj z našimi koalicijskimi partnerji zadnjega pol leta uspešno vodil Evropsko unijo. In če smo zadnje leto, lahko bi celo rekli leto in pol, zelo intenzivno delali z prioriteto vodenja Evropske unije, so pred nami 4 leta, v katerih bomo zelo intenzivno delali za nadaljnji napredek in razvoj Slovenije.